preteklih dneh je v javnost prišla namera o pridružitvi oziroma združitvi srednje elektroračunalniške šole z drugo šolo oziroma centrom. Ker se na naši šoli s tem ne strinjamo in menimo, da bi to negativno vplivalo na kvaliteto izobraževanja na naši šoli, močno ogrozilo izobraževanje na deficitarnem elektrotehničkem in računalniškem področju v Mariboru, šolo pa pahnilo v finančne in kadrovske težave, smo se odločili, da javnost seznanimo s svojim stališčem do namere ministrstva. Na današnji tiskovni konferenci bodo spregovorili gospod Branimir Štrukelj, glavni tajnik sindikata vzgoje, izobraževanja, znanosti in kulture Slovenije, direktor šole magister Ivan Ketiš, predsednik sveta zavoda profesor Zdravko Papič, predsednica sveta staršev gospa Andreja Arnejčič, Matej Slavinec, predsednik odbora dijaškega parlamenta in Matej Petek, podpredsednik odbora dijaškega parlamenta. Na tiskovno konferenco smo povabili tudi ministra dr. Žigo Turka, državna sekretarja Mojco Škrinjar in Aleksandra Zorna ter VD generalnega direktorja direktorata za srednje šolstvo dr. Jurija Šimka. Na naše vabilo niso odgovorili, prejeli pa smo povratnico, ki dokazuje, da so na ministrstvo vabilo prejeli. Hvala lepa. Pozdrav tudi v mojem imenu in imenu zavoda, ki ga predstavljam. Najprej bi predal sklep in njegovo obrazložitev o nameri ministrstva o spremembi organizacijske oblike in pravnega statusa srednje elektroračunalniške šole. Svet zavoda je na današnji seji sprejel naslednji sklep. Svet zavoda SERŠA odločno nasprotuje namera ministrstva o predlaganih spremembah organizacijske oblike ali pravnega statusa SERŠA. Ministrstvo navaja, da združuje male šole, ki imajo težave s pisom. Ustanoviti želi vsaj šole z 500 ali 600 dijaki. Ugotavljamo, da ta kriterij za nas ne drži, ker smo največja šola v Podravju z 850 dijaki in 250 udeleženci izobraževanja odraslih. Ministrstvo javno zavaja z navedenim upadom števila dijakov SERŠA. V zadnjih 4 letih na vpis poklicne in strokovne programe ter tehnično gimnazijo ni upadlo. Vsa leta se giblje med 860 in 880 dijaki. Ministrstvo navaja, da združuje šole, ki imajo kadrovske in finančne težave in jih tako celo rešuje. Smo šola brez finančnih in kadrovskih težav. Vsa delovna mesta so zasedena v skladu z... V delovnem gradivu je navedeno, da se lokacija ne bo spremenila. Kot razlog za pridružitev pa so napisali povezovanje različnih strokovnih področij, naprimer tehnik mehatronik. Pri tem ministrstvo samo sebe nasprotuje. Kakšno korist bo imel program tehnik mehatronika od naše šole, če ostanemo na dveh lokacijah? Bodo imeli dijaki vsak dan kup na drugi lokaciji? Edino smiselno bi bila selitev elektrotehnike na Tezno, kar pa ministrstvo javno in pisno v delovnem gradivu zanika, ali preselitev tehnika mehatronikov na našo lokacijo. Argument združevanja stroke in nespremenjena lokacija skupaj ne zdržita. V medijih ministrstvo objavlja, da bo službo izgubil samo kakšen ravnatelj. To ni res. V delovnem osnutku jasno piše, da se bo privarčevalo tudi pri svetovanih delovcih, knjižničarjih, administraciji, vzdrževalcev informacijske tehnologije. Glede na to, da imamo na SERŠ na tem področju zaposlene po normativi, to pomeni, da so presežki že na drugih šolah. Se kakršno kolo pridružitvijo oziroma združitvijo naše šoli in našim zaposlenim škodujete. Z obstoječo organizacijo lahko dijakom nudimo kvalitetno izobraževanje, kar je zelo pomembno, če najpomembnejše, na deficitarnih področjih elektrotehnike in računalništva. Izobražujemo v sodobno opremljenih učilnicah, kar je pri tako hitro razvijajočih se strokah bistvenega pomena. Prvič, vprašanje, kakšni so argumenti za pridružitev ali združitev srednje elektroračunalniške šole Maribor z drugo šolo. Drugič, kaj bodo od te združitve imeli dijaki SERŠA? Tretjič, kako lahko zagotovite, da ob morebitni združitvi, pridružitvi, službe ne bo izgubil delavec SERŠA, šole, ki v tem trenutku nima težav s presežki? In četrtič,
Zakaj ne upoštevajo svojih kriterijev, ki ste jih sami navedli? Da boste združevali male šole, tako da bi imela skupna šola med 500 in 600 dijakov. Naša za odrasli imamo preko 930 dijakov. Ker menimo, da ministrstvo nima utemeljenih argumentov za svoje namere, pozivamo ministrstvo, da se javno in pisno odpove svoje nameri, spremembe organizacijske oblike ali pravnega statusa srednje elektroračunalniške šole Maribor in nam pusti, da še naprej kvalitetno opravljamo svoje delo, izobražujemo kvaliteten in zadovoljen kader za vzpon gospodarstva v prihodnje in še naprej vsi skupaj delamo za dobro šole, na katero smo ponosni vsi, dijaki, starši in zaposleni. Čeprav niso uporabili besede ukinitev, je to za nas definitivno ukinitev. Mi moramo vsako leto kupiti novo računalniško učilnico, zato da je najstarejša stara 6 let. In mi ne moramo zastati niti za leto dni. Državna sekretarka Mojca Škrinjar je v predvolilnem govoru novembra lani izjavila, da nas reši samo kvalitetno poklicno in strokovno izobraževanje in da bo zastavila vse sile, da bi čim več učencev vključila v tako izobraževanje. Mi izvajamo dva programa, ki sta izjemno deficitarna. Gre za elektrikarja in elektrotehnika. V bistvu ne gre samo za pripojitev v nek center, kjer odloča direktor o sredstvih, pa morda se odloči, da jih ne bo za elektro šolo. Problemi so še drugi. Mi smo trdno prepričani, da je to samo prva faza. Druga faza je selitev na Tizno. Zdaj, kaj pomeni prva faza? Najprej organizacijsko poveže šole in ko so dve leti tako organizacijsko povezane, ne bo nobena zgodba, nobenega novinarja ne bo. Ko bodo sporočili, da so se pač v okviru tehniškega šolskega centra odločili, da neke delavnice, majte rečimo elektrodelavnice, selijo na drugo lokacijo zaradi boljše organizacije pouka. Da imamo 68 do 70 nekje procentov vozačev in vozači se zdaj pripeljejo v železniške postaje, avtobusne postaje in v 15 minutah so peš pri nas. Če bo šola na Teznem, je vmes še eno prevozno sredstvo. Po združitvi dveh strojnih šol in preselitvi srednje strojne šole na Tezno, z te lokacije imata združeni šoli manjši vpis, kot je imel sam na tej lokaciji. Torej, kaj pomeni center mesta in kaj pomeni periferija. In če manjši vpis, mi smo financirani na glavo, po MOFAS-u, manjši vpis pomeni manj denarja pomeni manj opremljanja, manj posodabljanja pouka in veste, kam to vodi. Dr. Žiga Turk je v javnosti povedal, zakaj nas pridružuje. Njegov argument me je prepričal. Pravi, da pridružuje elektrošolo, šoli, ki je pravilno vodena. Mi smo po podatkih ministrstva najbolj varčni med šolami. Spadamo v sam vrh šol po katerikoli kriterijih in to po knjigi in po spletnih informacijah. Knjigi, podatki za srednje šole in dijaške domove, ki jo je ministrstvo izdalo, verjetno ministrstvo verjame svojim podatkom. In med temi podatki smo po povprečnem številu dijakov na učitelja v samem vrhu. Mi imamo recimo 15,5 dijaka na enega učitelja. Za lesarsko recimo, da mi kolega ne zameri, 10,14, za glas, za gradbeno 12,28 in tako dalje. Tehniški šolski centar 13,55. Torej smo varčni, kar 15,5 dijaka. Najnižje število nepedagoških delavcev na število dijakov, samo 6,75 delavcev na 862 rednih dijakov. Potem imamo zaposlenih najmanj nepedagoških delavcev med srednjimi šolami v Mariboru, vsega 9,64%. Zdaj pa pogledamo število vodstvenih delavcev. Ne boste verjeli, najnižje možno po podatkih ministrstva za šolstvo iz leta 2011 za 243 dijakov le enega ravnatelja, ki ne vodi prav šole. Dobro. Šolski center Ptuj jih ima za 1773, kar 5, čeprav ima samo dvakrat toliko dijakov. Recimo šolski center Slovenj Gradec 6 vodilnih delavcev za 1500 dijakov. Šolski center Velenje 6 za 1882. Se pravi, da smo mi pretirano varčni in očitno zato moteči. Mnenje staršev bo predstavila predsednica sveta staršev Andreja Arnejčič. Starši odločno nasprotujemo nameram ministrstva.
Svoje otroke smo vpisali v srednjo elektroračunalniško šolo Maribor in zahtevamo, da tam tudi ostanejo in zaključijo svoje izobraževanje, ter prejmejo zaključno spričevalo srednje elektroračunalniške šole in ne katerekoli druge. Naši otroci so vozači, športniki in kulturniki, ki potrebujejo svoje popoldne za učenje in ne za prevoze. Če se bo kdaj prihodnje šola selila na Tezno, bomo mnogi prisiljeni k prepisu naših otrok v šole v centru mesta, čeprav pridobljena izobrazba ne bo njihova prva želja. Starši smo, tako kot naši otroci, zadovoljni s šolo takšno kot je. Šola jim nudi kvaliteten pouk, dobro opremljeno splošne in strokovne učilnice, možnost udeležbe v najrazličnejših delavnicah. Ne želimo, da so naši otroci izpostavljeni kakršnim koli organizacijskim spremembam. Mogoče pa je to namen ministrstva, da se z našimi otroci polnijo druge šole. Starši menimo, da so našim otrokom kršene njihove pravice, saj so že od osnovne šole naprej pod nenehnim pritiskom in stresom zaradi različnih eksperimentov. Bili so poskusni zajčki že pri uvedbi devetletke, ne bomo pustili, da postanejo še poskusni zajčki pri uvedbi prevelikega šolskega centra v Mariboru. Proti temu se bomo borili z vsemi razpoložljivimi sredstvi. Starši smo mnenja, da gre v našem primeru za politične akcije, saj Serž ne ustreza nobenemu od navedenih kriterijev, ki jih je ministrstvo navedlo v medijih kot argument za pridruževanje ali združevanje šol. Starši protestiramo proti arrogantnemu odnosu ministrstva do nas in naših otrok. Argumentov za pridružitev niso podali niti direktorju magistru Ivanu Ketišu, da bi nam jih posredoval. Argumenti, ki so objavljeni v medijih, so morda argumenti za kakšno drugo šolo. Naša šola je dovolj velika, sodobno opremljena, našim otrokom nudi vse, kar potrebujejo. Če ministrstvo trdi, da se ne bo nič spremenilo, zakaj potem organizacijske spremembe? Če se lokacija šole ne bo spremenila, kako si ministrstvo predstavlja delovanje šole z 850 dijaki brez ravnatelja? Od ministrstva zahtevamo pisno potrdilo, da ne bo prišlo do nobenih sprememb pravnega statusa Serž. Ministrstvo je arrogantno pri odločanju, ne komunicira z nami, ne starši, ne z dijaki, ne odgovarja na naša odprta pisma, ne pride sem, jaz sem še opet govoril za, državna sekretarka Mojca Škrinjar, da bi moral biti ob 8. urgentno na ministrstvu, pa žal nisem imel časa, toliko stikov z javnostmi, da enostavno človek res nima časa. In zakaj smo proti? Mnenja so lahko zelo različna, mnenje čuda. Ampak ne boste verjeli, sploh mi ne gre za ono promocijo. Ne? Veste, ko človek gre v penzijo, mu promocija ne pomeni vse na svetu. Poleg tega, kakšni drugi, da odpade kakor onatem, da jaz odpadem, ko grem v penzijo. Torej, glavno, kar nas muči, je kvaliteta pouka in so naši dijaki. Trdno sem prepričan, da vzgajamo dobre, odprte, zelo sposobljene dijake. Mimo grede, ta petek odpotuje jo trije dijaki z mentorjem v Mexico City na državno tekmovanje v robotiki, ker je res nesprejemljivo. Lani so na podobnem tekmovanju v istem bolu bili samo drugi na svetu. In njihov argument, da hočejo iti za to, da so prvi, me je prepričal. Dejstvo, da nikogar z ministrstva za šolstvo ni, je pravzaprav najboljša ilustracija, kaj je narobe pri tej stvari. S tem je izražen nek prezir, ignoranca, nespoštovanje do zaposlenih na Seršu, do dijakov, do staršev in do direktorja. To je ilustracija tega, kar se nam dogaja. Niso oni, ministrstvo, zaradi njih samih tam, ampak so oni na teh položajih zaradi nas. In seveda, če tu obstaja kakršnokoli nezadovoljstvo, drugačni pogledi stališča, so dolžni priti in se pogovarjati. Zato ni nobenega izgovora. To je preprosto prezir do ljudi, ki delajo pošteno, odločno desetletja v izobraževanju in so mnogo prispevali k položaju slovenskega šolstva. V Maribor sem prišel natančno zato, da bi podprl tako zaposlene na Seršu, kot gospoda direktorja,
kot dijake in njihove starše, ker ste pokazali nek državljanski pogum, zato da bi branili kvalitetno javno šolstvo v tem delu države. Vi veste, kaj je dobro in vi imate izkušnje in zato vsa podpora SVIZ-a tem vašemu ravnanju. Kot je bilo danes že povedano, ni nobenih racionalnih argumentov za ravnanje ministrstva in priključitev Serša k centru ali kakršnikoli drugi kombinaciji. In če ni racionalnih razlogov, če ne zna ministrstvo pojasniti, zakaj je temu tako, če ne spada ta priključitev v noben kontekst, ki ga sicer poskušajo argumentirati, kateri so torej argumenti za to, da se poskuša dobro šolo s tradicijo, s dijaki, z kakovostnim učiteljskim kadrom na nek način utopiti v nek center. Edini resen odgovor je, da javnost in zaposleni in direktor in dijaki še vedno ne poznamo pravih razlogov, zakaj se to dela. Kje so te interesi, da je to potrebno zgoditi? Je to zaradi zgradbe? So kakšni drugi kadrovski interesi? Skratka, ministrstvo je dolžno na ta vprašanja, ki so bila danes že postavljena, odgovoriti. In še enkrat ponavljam, nismo mi zaradi njih tukaj, ampak so oni zaradi nas. In vsaka oblast, ki je demokratično prišla na položaj, kjer je dolžna državljankam in državljanom, interesnim skupinam, strpno in odkrito odgovarjati na vprašanje. To je najmanj, kar je vsaka oblast dolžna storiti. Aroganca bo pripeljala to državo v položaj, ko ne bomo več imeli rešitve. In aroganca oblasti je zadnje, kar ta trenutek potrebujemo. Tako se šolstvom ne dela. To je škodljivo. In tu ministrstvo kaže, da ni na ravni nalog, ki so pred njim, da preprosto ravna amatersko, nesposobno. In to je problem tudi med drugim tega ministrstva. Da ne govorimo o kršitvah zakonodaje. Zaposleni bi morali biti po 73. 74. členu zakona o delovnih razmerjih predhodno obveščeni, kadar prihaja do sistemskih sprememb. Ravno tako po kolektivni pogodbi 18. člen, ministrstvo je bilo dolžno pridati in pojasniti ljudem, pojasniti staršem, kaj se bo zgodilo s prevozom. Ne pa, da se vse po vogalih izve in da nihče pravzaprav dogiba cela država, kaj ima pesnik v mislih in kaj ima, kaj kani storiti ob koncu šolskega leta, ko bi bila ključna stvar, da se posvetimo zaključku in da na najboljši možni način, tako učitelji kot dijaki, pripeljamo šolsko leto do konca. Ne pa, da smo vsi obsedeni zdaj z nekimi vsak dan se spremenjajočimi idejami, koga bomo povezali skup. Nihče ni trdil, da ni kakšno združevanje šol v Sloveniji, kjer bi dijako potrebno. Ma povejte, zakaj potem vse. Povejte, zakaj. Če bodo zaposleni in dijaki pri tej zahtevi ustrajali, zakaj je po moje, so vsi argumenti na mizi, bo SVIZ, tudi če bo prišlo do državljanske nepokoščine, to podprl in ne samo z vso močjo in ugledom, ki je malo javnosti, ampak tudi finančno, če bo potrebno. Hvala lepa. Gledajte, zaposleni bi morali ta trenutek natančno vedeti, kakšne pogodbe o zaposlitvi bojo 1.9. imeli. A bodo imeli pogodbo za poslitev na Seršu, za koliko časa jim zagotavlja ministrstvo še delo? Je kdo to povedal? Ministrstvo pravi, nihče ne bo izgubil dela, pa vidimo, da to ni res. In ob žaljivih pripombah morda kakšen ravnatelj, kar se meni zdi, nedopustim tak odnos do ljudi,
ki so tukaj tako rekoč pustili celo svojo delovno kariero. Ministrstvo bi moralo biti pripravljeno podpisati dogovore, zagotoviti, da v prihodnjih 3-4 letih bodo delovna mesta tukaj zagotovo stala. Je to storilo? Ničesar tega ni storilo. In ker zakon varuje zaposlene zgolj eno leto, to se pravi, da ne morejo zgubiti dela, da se ne morejo spremeniti pogodbe, je seveda vprašanje, kaj se bo zgodilo potem, ko je, kot je gospod direktor nakazal, kot je prišlo tudi do fizičnega povezovanja. In če me vprašate, po sem direktor odgovor, danes smo na seršu in prišel sem samo zato, da podprem zaposlene, direktorja, dijake in njihove starše v tem prizadevanju, da ohranijo dobro šolo in da ohranijo v tem delu Slovenije kakovostno izobraževanje, ki ga krvavo potrebujemo. Totalna napaka in napačen pogled naših šolskih oblasti je, da lahko država izide iz krize z varčevanjem na račun izobraževanja. 75% vsega varčevanja naj bi se zgodilo od visokega šolstva do vrtcev. Medtem ko v Franciji napovedujejo 60.000 novih učiteljskih mest, ko je v največji nemški deželi zmagala kandidatka, ki je napovedala dodatna sredstva za šolstvo, ker vsi vemo, da je to edini način, kako imeti bolj kakovostna delovna mesta. Večji dodatek dodane vrednosti, če imate dobro izobražene prebivalstva, bomo pa mi na tem vrčevali. Ja, kje pa je tu kakšna pamet?